Za vnovično kandidaturo se je odločil zaradi kontinuitete, ki je pomembna za razvoj. Projekti, ki jih danes izvajamo, smo jih začeli že pred 7 leti in zato jaz sem prepričan, da moja izvolitev bo občini Brežice prinesla nadaljevanje aktivnosti, projektov in pa predvsem tudi najboljšo stabilnost za nadaljni razvoj občine Brežice. V spredje postavlja podporo društvom v občini in nadaljevanje infrastrukturnih projektov. Treba povedati, da so se v tem času za 10-krat povečali investicije na letnem ravni, kar pomeni seveda, da bomo nadaljevali tako z kolesarskimi stezami, kanalizacijami, vodovodi, mostovi, praktično na Borštu in pa obvoznica, ki je vključno z mostom v Nasavi in pa nad vozom v Brezini. Pozornost bodo tudi v prihodnje namenili mladim in starejšim. Želja je pridobivati podjetja ter pomagati kmetijstvu in turizmu. Glavno vodilo njegovega programa pa je enakomeren razvoj občine in sodelovanje z vsemi.